dokler ni vode v bazenu, jaz ne rad skačem v prazno. Glede vode in obiska Martina Strela. Torej, rekel bi samo to, da je gospod Strel gotovo en tak, če mi ne, in mi ne zameri, ker je prijatelj posebnež, je, kot veste, ultra plavalec. Zdaj, ne, mislim, da je to vendarle preprezna tema za to obiskovno konferenco, jaz ne bom šel v detajle. Ker sem se sam ukvarjal s plavanjem, vem, da nekateri tisti športniki, profesionalci nimajo enakega mnenja o pomenu njegovih dosežkov. Bi pa rad nekaj povedal, da gre gotovo za nekaj, kar je ekstremno, kar je zelo težko in kar terja hrabrega človeka, in to Martin prav gotovo je. Martin je s svojimi dosežki zbudil neko pozornost glede Slovenije v mednarodni skupnosti. In vas lepo prosim, zakaj ne bi ljudem, ki zbudijo neko pozitivno pozornost in simpatijo v mednarodni skupnosti, tudi doma priznali, da so v tem smislu prispevali v ta mozaik zavedanja sveta, da obstoji ena mehna Slovenija, ki ima velike dosežke, da so nekaj prispevali. Martin je sicer v tem smislu posebno še moj prijatelj, hočete reči, da to dvoje tako sodi skupaj. In mu želim tudi v prihodnje, zdaj, ko so pravljali nov veliki ziv, da bi ga uspešno prebrodil.